Dragi otroci, spet je tu samo za vas Prešerna pravljica za kratek čas. Za Jaliza ali najslavnejši nasmeh na svetu. Za Jaliza in Hopsel sta velika prijatelja. Za Jaliza z lahkoto skoči čez vsak potok, Hopsel pa tega ne zmore. Zato se mu že kure smejejo. Ne režite se tako butasto. Če že ne skoči čez potok, zna pa zato imenitno slikat. Hopsel bo nekoč slaven slikar, boste videli. S tem trapastim imenom že ne bo nič iz njega. Bo pa dobil kakšno imenitno umetniško ime. Slavni slikari imajo italijanska imena. Veš kaj, Hopsel? Od zdaj naprej ne boš več Hopsel, ampak Leonardo da Vinci. Zame pa kar Vinci. Ali te lahko potem ovekovečim na kakšni slavni sliki? Ja, prosim, seveda. Ampak se moram prej še malo urediti. Zaja Liza je zelo vesela, da jo bo naslikal Leonardo da Vinci. Postavi se pred ogledalo, da bi videla, če se je znebila vseh pack. Potem si vtakne v uhelj še nov uhan in si ogrne šal. Kdo ve, če bom Vinciju všeč, premišljuje. Ali naj iz tele cunje raje napravim turban? Naj si ovijem okrog čela? Nimam pojma. Vinci bo že vedel najboljše. Nameni se od doma, tedaj pa pod oknom zasliši glasove. Hilda in Hugo brskata po tleh ter iščeta kaj za vkljun in raznašaju od zavisti. Ste že slišali, cenjeni moj, koga bo naslikal pa Leonardo da Vinci? Seveda. Zaj Eliza je že vsem oznanila, najdražja moja. Pa prav njo mora naslikat. S tistimi konjskimi zobmi. Brrr, kaj tako groznega? No, to bo res krasna slika. Naju bi moral izbrati, naju naslikat. Sicer ne bo nikoli slaven. Se strinjate, najdražja moja. Zaja Liza vse sliši, vsako besedo. Pretresena se pogleda v ogledalo, tako natančno, kot se še nikoli ni pogledala. Saj drži, kar pravita. Res sem grozna, s temi dolgimi zobmi pa še prav posebej. Brž si stačko pokrije usta. Nobene slike noče več. Tudi k Vinciju ne bo šla. Skrila se bo v posteljo in sploh se bo zavedno zaklenila v hišo in nikoli več ne bo odprla ust. Zaja Liza! Ja, pa kje si? Vse barve se mi bodo posušile. Zaja Liza si ne upa omeniti tistega kurjega pogovora. Zato samo pokima, pograbi šal in si z njim pokrije obraz. Pridi, hitro, zmigaj se! Komaj čakam, da te bom lahko naslikal. V ateljeju Zaja Liza previdno sede na stol. Dokler ne bom zinila, bo vse v redu. Si misli. Če bom tiho, ne bo videl, kako sem grda in me bo še vedno maral. Vse je že pripravljeno in rad bi začel z delom. Za Eliza pa se ne zgane. Ko ji prijatelj položi šal čez ramo,
le še trdneje stisne ustnice. Vinci uživa v slikanju. Z velikim navdušenjem naslika prvo sliko. Ko jo pokaže za Elizi, bi najraje vzkliknila, kako lepo. Pa zamomlja le, Tudi ob drugi slikarjevi umetnini ni nič bolje. Vinci je začuden. Še bolj se potrudi, izbere najlepše barve in spremeni ozadje. Toda na slikah še vedno nekaj manjka. In Zajaliza še vedno sedi kot pribita in še vedno ne odpre ust. Nikoli ni taka, se čudi Vinci. Le kaj je narobe? Mogoče pa ne sedi rada tako dolgo pri miru. Bi šla raje ven slikat. Zajaliza pokima. Skupaj odneseta barve, čopiče in slikarsko platno pod jablono, toda Zajaliza še vedno ne odpre ust. Nič bolj vesela ni videti, se mota Vinci po glavi. Nekaj moram storiti. Poglej! Da bi jo spravil v dobro voljo, žonglira in ji pove najnovejše zgodbe o babici Mimi, ki so ji vedno zelo všeč. Zajaliza se res obotavljivo nasmehne. Kako zabavanje si misli. Ampak ne smem se zasmejati, sicer bo videl moje gromozanske zobe in bo vsega konec. Kako je ljubka, si misli Vinci in nariše Zajalizin zajči smehljajček, s katerim bosta postala slavna po vsem svetu. Hugo in Hilda pa ne moreta iz svojega pirja. Grabi ju strupena zavist in radovedna se tihotapita bliže in bliže. Le poglejte, koliko slik je spackal, najdražja moja. In ena je grša od druge. Ali ne, cenjeni moj? Kaj ste pa pričakovali, najdražja moja, pri takem modelu? Rešiti morava umetnika, ljubi moj. Ja, mislim, da je res že čas. Predlagal bom Vinciju naj naslika mene. Nasvidenje, najdražja moja! Ste čisto storili? Mene, mene mora naslikat! Kura sta pa! Bom od smeha. Bova že videla, kdo se bo zadnji smejal. Kot dve zmešani, splašeni kuri dirjata Hilda in Hugo proti Vinciju. In sploh se ne morata več ustaviti. Hugo se zabije v slikarsko stojalo in Hilda telebne čez jabolko. Oba treščita v Vincija, vsi trije pa v barve. Zajaliza se ne more več premagovati. Plane v smeh. In veselo zapleše po trati. Oh, zdaj ste pa taki kot jaz, ko se lotim slikanja. Smeje se in smeje, da je od smeha boli trebuh. Vinci si oddahne. Njegova prijateljica je spet vesela. In le to je pomembno. Taka si mi najbolj všeč. Samo tebe bom še slikal. Tudi Zajaliza je zadovoljna sama seboj. Nič več se ji ni treba skrivati in njen nasmeh lahko vidi ves širni svet. Kaj pa Hilda in Hugo? Hilda in Hugo pa se spet prepirata.